Predsednik Republike Borut Pahor se je odločil za vročitev listine o sodelovanju. Za izjemne zasluge pri obrambi svobode in uveljavljanju suverenosti Republike Slovenije prejmejo pripadniki postaje mejne policije Holmec listino o sodelovanju v enoti, ki je bila leta 1992 odlikovana s srebrnim častnim znakom svobode Republike Slovenije. Predsednik Republike Slovenije Borut Pahor je sprejel odločitev, da listino o sodelovanju v enoti, ki je bila 19. oktobra 1992 odlikovana s srebrnim častnim znakom svobode Republike Slovenije, da jo prejmejo tedanji pripadniki postaje mejne policije Holmec in posamezniki, ki so sodelovali s postajo mejne policije Holmec ter opravili častno dolžnost obrambe domovine pri obrambi mejnega prehoda Holmec. In sedaj vljudno vabim prejemnike listine, da posamezno pristopijo k predsedniku Republike Slovenije, nekateri žal danes niso z nami. In sicer gospod Branko Tajčman. Gospod Zlatko Godec. Gospod Emil Fekonja. Gospod Štefan Kos ni danes z nami, gospod Aleš Kotnik bo prejel posthumno listino, sedaj pa vabim gospoda Andreja Korena. Gospod Ivan Vončina. Gospod Dejan Geršak. Gospod Vili Štaher. Gospod Peter Črešnik ni danes z nami, gospod Vito Mithans. Gospod Igor Pšeničnik. Gospod Janez Rotovnik. Gospod Ferdo Abraham. Gospod Ivan Knupleš. Gospod Martin Lahovnik. Gospod Tone Lakovšek. Gospod Marko Orter in gospod Milan Podstenšek nista z nami, sedaj pa gospod Dušan Pudgar. Gospod Ivan Razdevšek. Gospod Gregor Senica. Gospod Marko Zinrajh. Gospod Simon Sovič. Gospod Mirko Šapek in gospod Bojan Šumah nista z nami, gospod Ivan Vavkan. Gospod Janez Herman ni z nami, gospod Franc Rožej. Gospod Janko Koprivnikar.
Gospoda Igor Knez in Ivan Smolar nista z nami in potem gospod Robert Černjak. Gospod Marko Špegel. Gospod Iztok Nekrep. Gospod Ivan Novak ni z nami in še gospod Milan Rošer. Sedaj pa prosim za skupinsko fotografijo. Hvala. Vljudno prosim še za moment in nekaj besed strani predlagatelja. Spoštovani predsednik države Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, eminentni gostje in seveda moji soborci iz Holmeca. Jaz pravim tako, vsaka vojna je poraz človečnosti, kjer umanjka razum, dogovor in odločanje, da se po mirni poti za mizo uredijo stvari. Sami vemo, da takratno zvezno predsedstvo, Zvezna jugoslovanska armada in posamezne republike niso bile pripravljene pristopiti k razumnemu odločanju o primerni odstopitvi Slovenije iz skupne federacije. Zaradi tega smo morali žal v to poseči tudi posamezniki, ki smo stopili v bran plebiscitarni odločitvi slovenskega naroda v decembru 1990, da ubranimo suverenost samostojne države. Tako kot je kolega predhodno rekel, jaz pravim, da majstrovi borci in slovenski partizani so imeli pogum in odločenost, da se spoprimejo s močnejšim nasprotnikom. Mi v letu 1991 smo imeli pa mogoče še kanček več in to je samozavest, da smo dejansko pripravljeni tudi, če bo treba z orožjem v roki, obraniti samostojnost Republike Slovenije. V času, ko smo se odpravljali na položaje, ker je poveljujoči na mejnem prehodu Holmec sprejel strani jugoslovanske armade ultimat, da mora slovenska milica zapustiti območje mejnega prehoda, jim je žal odgovoril ali pa na srečo, da mora spoštovati ukaz predsedstva Republike Slovenije, ki je takrat odločno zahtevalo, da branimo mejne prehode za vsako ceno. Bitka se je začela 27. junija ob 5. popoldan in se je končala naslednji dan ob 10:50 uri in je bila prva izbojevana bitka za samostojno državo Republiko Slovenijo. Žal sta padla dva naša kolega, Željko Ernović in Bojan Štumberger. Bilo je 9 huje telesno poškodovanih, bilo je več lažje telesno poškodovanih. Seveda mrtvi so bili tudi pripadniki jugoslovanske armade zaradi enoumja takratne zvezne politike. Skozi vsa ta obdobja, 28 let mineva, odkar so borci dobili ta priznanja strani predsednika države, največje avtoritete v državi, ponosen in vesel sem na to. Skozi to 28-letno obdobje, veste, da smo šli skozi pakov, če lahko tako rečem, bili smo deležni diskreditacij
insinuacij, bili smo deležni klevetanja in laži, da smo v času spopada streljali vojne ujetnike. Hvala Bogu, da je bilo vse audio, video dokumentirano, da je bil o vseh dogodkih, ki so se odvijali v času spopada na Holmecu, sprotno obveščen javni tožilec, takrat še in preiskovalni sodnik v Mariboru, da je Gričarjeva komisija, ki je bila ustanovljena, ovrgla vse tenzije, nepravilnosti in da so zgodovinarji dr. Prebelič, dr. Guštin in dr. Uroš Svete napisali prvo zgodovinsko knjigo o delovanju teritorialne obrambe in milice in civilnih struktur na Koroškem. Letos je izdana, je distribuirana, nekateri jo že z veseljem berejo in eno smo prinesli tudi v branje našemu predsedniku Republike Slovenije, ki vem, da je v tem že podrobno seznanjen, ampak kljub temu naj ostane za zaznamce. Rad bi še opozoril, da po 28 letih pravim, da nikoli ni prepozno. Dva stavka, pa, ki me spremljata ves čas, sta moj prijatelj Ottokar, ki je poveljeval miličnikom na mejnem prehodu, je bil v intervjuju vprašan, kdaj je bil najbolj srečen v življenju. Pa je rekel, takrat, ko sem začutil, da mi kri teče v škornje. Pa so vsi začudijo, zakaj pa si srečen, če si ranjen, ni bil namreč z več kot 50 granatnimi ranami in je rekel zato, ker sem živ, če ne bi bil živ, ne bi čutil krvi. In na koncu naj zaključim z besedami. V času afere Vič-Holmec, veste, da smo bili manipulirani, žal tudi z vrha Ministrstva za notranje zadeve in takrat je moj takratni načelnik uprave za notranje zadeve Zvone Ulice na vprašanje, ne glede na to, da smo bili deležni teh diskreditacij, laži in potvarjanj zgodovine, ali bi bili tudi danes pripravljeni žrtvovati življenje in stopiti v bran samostojnosti države. Stavek je popolnoma enostaven in jasen, rekel je in kar mu pritrjujemo vsi, ki tu stojimo, domovina se vedno brani. Hvala. Spoštovane odlikovanke in odlikovanci, visoki gostje, gospe in gospodje. Z današnjo svečanostjo, s podelitvijo odlikovanj in priznanj, nekako najavljamo 30. obletnici plebiscita prihodnje leto ter razglasitve države in njeno pogumno ubranitev čez 2 leti. Za mlade generacije, ki jim bilo na nek način privarčevano izkustvo vojne, sicer kratkotrajne, vendar prave vojne, je zelo pomembno, da se zapomnejo, kako odločilnega pomena je bila enotnost takratnega ljudstva in slovenske politike. Brez te enotnosti bi bila ta vojna daljša in bi se morda končala drugače. Zaradi enotnosti, ki smo jo dosegli pravi čas, zaradi premišljenih odločitev, zaradi pogumne obrambe, smo Slovenci, ljudje na tem kosu Evrope, kjer smo ustanovili lastno državo, skozi zelo tanko priprto okno zgodovinske priložnosti, ustvarili lastno državo
in jo tudi obranili. Današnjim odlikovancem, nagrajencem grejo naše posebne časti in izrazi hvaležnosti. Mladim pa kličemo, da tega slavnega obdobja slovenske zgodovine, ko smo znali stopiti skupaj in doseči največ, ne bi nikoli pozabili, ne toliko zaradi nostalgije, temveč zaradi podobnih preizkušenj našega naroda in države, čeprav menim, in s tem končujem, da je bilo z ustanovitvijo slovenske države z vidika našega narodnega razvoja storjeno največ in odločilno za to, da bi tudi nove preizkušnje, če nas bodo doletele, morda proti naši volji, v 21. stoletju in sicer, znali obrniti v prid naših nacionalnih in državnih stremljenj, če in kolikor bomo znali sodelovati, če in kolikor bomo znali biti v odločilnih trenutkih enotni. Sprejmite hvaležnost tudi vsi, ki ste se danes te svečanosti udeležili. Vsem želim še naprej prijeten dan. Hvala lepa.